Papež Frančišek je danes sprejel avdienco udeležence mednarodnega kongresa z naslovom Dostojanstvo otroka v digitalnem svetu, ki je od torka potekal na Papeški univerzi Gregoriana. Sveti oče je spregovoril o resnosti problemov, ki jih za mladoletne osebe predstavlja uporaba interneta, pri čemer je posvaril pred tako imenovano temno platjo spleta, kjer prihaja do zlorab in nasilja nad mladoletniki in nad njihovim dostojanstvom. Zaščiti dostojanstva mladoletnikov se je danes treba posvetiti z nežnostjo, a tudi z veliko odločnostjo, ter se zoperstaviti vsem silam kulture odmetavanja, ki se danes kaže na različne načine in škoduje predvsem najšibkejšim in najranljivejšim, kot so ravno mladoletniki. Pred današnjim digitalnim svetom smo navdušeni in očarani, obenem pa v nas zbuja bojazni in celo strah. Treba se je vprašati, ali zmoremo usmerjati procese, ki smo jih sprožili mi sami, ali nam ne uhajajo iz rok, ali naredimo dovolj, da jih ohranjamo pod kontrolo. Po papeževem prepričanju je to pomembno in bistveno vprašanje današnjega človeštva pred različnimi vidiki globalne krize, ki je istočasno okoljstvena, socialna, ekonomska, politična, moralna in duhovna. Sappiamo che oggi i minori sono più di un quarto degli oltre 3 miliardi di Danes je od 3 milijard uporabnikov interneta četrtina mladoletnih oseb, kar pomeni, da splet uporablja več kot 800 milijonov mladoletnikov. Kaj najdejo na spletu in kako se jih obravnava strani tistih, ki imajo na različne načine oblast nad spletom? Kot je zatrdil papež Frančišek, je treba imeti odprte oči in ne skrivati resnice, ki je neprijetna in je ne želimo videti. Poleg tega, ali nismo v teh letih dovolj dobro razumeli, da je skrivanje realnosti spolnih zlorab ogromna napaka in vir mnogega zla. Po spletu se širijo vedno bolj problematični pojavi, je opozoril sveti oče in našteval. Vedno bolj ekstremne pornografske podobe, kajti z navajenostjo se dvigne tudi prag stimulacije. Naraščajoči pojav sekstinga med mladimi in dekleti, ki uporabljajo socialna omrežja, spletno izsiljevanje, ki je pravo moralno in fizično nasilje nad dostojanstvom mladih,